Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, sicer je tista glavna piknik sezona morda za nekoga mimo, no za nekoga se pa morda še le prav začenja, kajti september je tudi idealen mesec za kaj gor vreč, ko tudi ni tiste ta hude vročine. No, včasih je bilo jasno, ko smo se zmenili za piknik, je bilo treba iti v eno od številnih mestnic, ki smo jih imeli tudi v našem mestu in povsod, no dan danes pa vse več ljudi odloča za nakup vakumsko pakiranega, predpripravljenega in tudi mariniranega mesa, ampak ali še vseeno gre v mesnico, to me zanima danes jutraj. Sobota je, ko nastaja ta posnetek in jaz sem pri še eni od redkih preostalih pa zelo popularnih mesnic v Mariboru na Taboru pri Niklu, ker pa kljub temu, da vidim kar nekaj delavcev za pultom, precejšnja gneča praktično do vrat, pa bom probal tu malo zmotiti, se opravičujem, reporter Milan, lahko malo zmotim. Zale, vrsta. Ja, se ne, nič ne kupujem, ste prišli po stvari za piknik? Prejšnjo soboto en rekel samo nekaj za plin, vamo tamo, pol pa je vzel 6 kil klobas za piknik, pa dvojne čevape. Pa ni bilo nič od plina, to so stare fore zadi. No, ampak jaz imam tu mikrofon, pa sprašujem, ne? Joža, lepo te, prosim, ne bodi nervozen, spet lepo sem ti rekla, tam ko sma pijačo vzela, tam sva imela vso meso na izbiro, že lepo pripravljeno pa vse. Ne bom v totem PVC-ju mesa kupoval, ti pravim, ker se mi ne lušta. Kaj bom meso vzel, ko je zravn toaletnega papira? Levo pa kugle za prat, ali kaj imate to, blazinice? Ne bom. No, to ravno je tema moje raziskave danes, torej vi prisegate na meso v mesnici. Kap ne, naga, sprašujte, prav. Kaj si prašal? Nič. Če vi prisegate na meso v mesnici za piknik, ne? Zakaj je mesnica? Za meso. In kako je tu meso, ko vidiš not? Lepo, sveže, ne? Živo. Ne? Kaj jaz vem, kaj je tam not, ko je s papriko namazano, pa vrečki, one rebre, kaj jaz vem, kaj sploh to je? Kaj vem, kaj to... Čute, veni drvi imajo kače, kenguruje pa antilope. Kaj ste vi blesavi? Ne možda na mes reber kačo kupim. No, to se verjetno vidi, ne, kak da ni... Kak te ti veš? Ja, pa predstavljam si, ne, da je svinsko... Predstavljaš, lahko je anakonda, ko ima močno kostje. Pa mi jaz odvijel, pa še druga mala žival not. Če pa imaš srečo, pa pol svije, no, tu vidim, tu, Nena me to spominja, ti me Nena spominja, to z vrečke, pa kaj ti si normalna za mojega Abrahama? Nena me spominja, sploh! Hvala, nas vidim! Nič hvala! Ko sem vrečke odpr, to je bil taki von. Veš, da nos pa mam, to ja zavoham, kaj je sosed jedel vjutro. Nos mam, to nijaš kaj, 30 ljudi je čakalo na hrano, lačni, žganosnim dal... Po malem pira vina, lačni, krullo je, meso pa smrdi. Bučke pa sir smo žerli. Tudi lepo, ne? Je bila 2 ure popovdne, ko so mesnice zvrli. A rekel sem, gre mesnico. Ne, gužva je. Tak me je bilo sram, da niti pil nisem. Kar se življenje redko zgodi. Razen liter smreča. To... Ker me je dušilo v prsih, Ja, prosim, naslednji. Dvojne čevape, tote narjene, pa kotlete v marinadi. Kam ti? Kaj imaš svoj piknik, ti? Kaj bo, dobro je, gospod? Zmejili mi 70-30 govedina svinsko sveže zdaj, pa če imaš kaj kos mesa, si kotlete probo sam tu narezati na pultu. Dobro, hvala lepa, da nasliš, ne pa zavite resnice, ni plenica, vendar marsikomu smrdi.